Vdaje radioaktivno bomo danes tudi malce preračunavali, namreč z nami je Slaviša Stojanovič. Lepo zdrav. Živjo, dobro dan. Ampak danes ne bova računala od 1 do 10, temveč bolj glasbene smislo. Ja, upam. Meni matematika nikoli šla lihtko najbolj, tako da to je tudi razlog, zakaj sem naredil svojo matematiko. Torej, potem to posmeh oziroma malo bolj ironično. Ja, ta je bolj ironično, je. Bolj ironično je ta naslov. Je matematika projekt ali skupina? Matematika je bila prej skupina, dokaj sem bil še aktiven glasbeno, zdaj glede na to, da imam športno kariero, je pa zdaj to projekt, ker sem praktično sam in trenutno je to projekt, kam bo, katero smer bo pa šlo, bomo pa še videli. Pričel si singlom Napačen čas, v katerem je bil na vokalu Tomi Meglič? Ja, res je, to mi je na moje veliko zadovoljstvo pel prvi komad in zelo tudi pomagal pri sami izvedbi, instrumentalni, tako da na veliko veselje se skladba kar solidno prijela in lepo kotvira. Vse skupaj se je potem zaokrožilo na albumu, kaj si nam pripravil? Pa v albumu je kar velik nastopajočih, 10 avtorskih skladb, od tega sta dve instrumentalne, vse ostalo je pa kar nekaj gostov, za mene zelo vplivnih in ljudi, ki jih jaz izjemno cenim in spoštujem in zelo sem vesel, ki so se vzeli čas in videli pozitivno stvar v tem, da nastopajo na tem albumu in evo, zdaj že drugi single gre ven, da sem slavo mesto, to, kad si gost, Dan D, skladbo, katero je on svojim vokalom sigurno dvignil na malo višji nivo. Mesto, kot si menil, je novi single, ki je sedaj na radijskih valovih. Gre za konkretno ali izmišljeno mesto? Mesto je sinonim za več mest. Mesto kot mesto, sem v principu otrok betona, veliko se selim, sam v celo življenje sem v različnih mestih, ta mesta, ki jih pa omenjam v skladbi, ima vsak nek določen vpliv v mojem življenju, tako da enostavno mesto kot mesto je samo sinonim za vsa mesta na svetu. Gre vsem tem skupaj šport in glasba? Pa ne nazadnje potem sprememba okolja, inspiracija? Ja, absolutno. Čeprav v dotišnjem primeru je predvsem bila inspiracija malo prejšnjih let, ne zdaj tok zadnjih, ampak tam nekih mladostniških letih, ko si brez kakršnih kol uvir in zadržkov in strahu, se pravi, ko si mlad, načni težko po vse se upaš. Kot si dejal, mesto je sedaj aktualni singl, tudi lirični spot je pripravljen? Ja, pripravljen je, se predvaja na YouTube, tako da priporočamo gled, zelo dober je narejen, zahvaljujem Igorju Nardinu, ki je imel kompletno scensko podobo glede tega video in meni je zelo všeč. Poslušalci si lahko to gledajo na YouTube, midva pa sedaj skladbo poslala v eter, zato Slaviša brcnijo med poslušalce. Rade volje, tako da hvala lepa za klic in vse dobro želim vsem. Se bova se